Tokrat v občinskem informatorju. Podim v Mariboru združil več kot 800 podjetnikov. V Hočah bi imeli Magno, a prebivalce skrbijo okoljski vplivi. Iz Maribora štartal prvi stand-up maratonec, težki. Športna pomlad 2017. Lepo pozdravljeni. Tokrat začenjamo s podjetništvom. V Mariboru smo spremljali že 37. konferenco Podim. Slednja velja za enega vodilnih start-up dogodkov v alpsko-jadranski regiji. Na dvodnevnem dogodku, ki se ga je udeležilo več kot 800 podjetnikov iz vsega sveta, so že 10. zapored razglasili tudi slovenski start-up leta. Več kot 50 predavanj, okroglih miz, delavnic in svetovanj z več kot 60 govorci iz vsega sveta. Podima se je udeležilo več kot 50 mednarodnih investitorjev, več kot 100 predstavnikov korporacij ter več kot 130 start-upovcev iz 20 držav. Podjetništvo je težko, je vedno neki rock'n'roll in kaj vsi na nek način vedno želimo je dobiti vsaj nekaj sigurnosti, pa nekaj stabilnosti. In to se mi zdi tudi nekako najbolj pomembno. No? In taki dogodki in take prilike, kjer lahko tudi mlajše podjetje sodeluje z večjo korporacijo, so pač zelo pomembni in lahko kakemu mlademu podjetju in seveda tudi korporacije dajo zelo veliko dodano vrednost. Podim je ena izmed bolj širokih možnosti povezovanja. Nadebudni start-upovci so se lahko direktno posvetovali z mentorji, podporniki, tistimi, ki so z njimi lahko delili svoje bogate izkušnje z področja gospodarstva. Povezava s start-upi gre v več smeri. Od tiste osnovne družbeno, bi rekel, odgovorne funkcije gre predvsem tudi za koristi, ki jih iščemo preko njih za naše stranke. Tehnologija se razvija zelo hitro, ta podjetja in to okolje ima rešitvene ideje za prihodnost. Naše stranke imajo velika pričakovanja, z njimi iščemo pravzaprav te korake, ki so hitrejši in tudi uspešnejši. Startupi so zdaj bolj pripravljeni. Tu je okolje, tu je vedno več inkubatorjev, tehnoloških parkov, privatnih, javnih, ki že iščejo potenciale oziroma seznanjajo mlade o vseh teh možnostih, kako lahko nekdo začne za svojim podjetjem, pridobi sredstva že v srednjih šolah, že na fakultetah in vsi ti mladi več informacij imajo o tem, so bolje pripravljeni, so bolj samozavestni glede tega, ker imajo že vzore iz preteklih let, da je možno uspeti, ker se spoznavajo na takšnem dogodku, kot je tukaj. Med dobrimi pa je vselej kdo najboljši. Tudi letos so na Podimu razglasili naj-startup leta. Naslov so dobili razvijalci virtualne platforme za 360-stopinjske medije. Ideja se je nekako porodila že 4 leta nazaj, aktivno pa delamo 3 leta na njej. 13 delavcev je, enega imamo tukaj v Sloveniji, kjer je večina proizvodnje za naša cardboard začala, to je unique produkt, s katerim bootstrapamo mi našo platformo. Drugače imamo pa podjetje tudi v Ameriki, to je pa zaradi investicij in tako naprej, zaradi tega, ker ameriški trg je tisti, kateri je najbolj napreden glede te tehnologije. V Silicijevo dolino pa bodo z glavno nagrado in donacijskim čekom v rokah potovali zmagovalci startup izziva, namenjenega podjetnikom v zgodnjih fazah razvoja, ki potrebujejo investicijskega oziroma strateškega partnerja. Slovesno razglasitev je opravil premier Miro Cerar. Gre za razvijalce programske opreme za obdelavo genomskih podatkov uporabnih v farmaciji ali medicini. Mi zdaj iščemo investicijo, $1,5 milijon, da lahko v bistvu razširimo naše operacije, razvijemo podjetje v naslednjih 12 mesecih. Zakaj pa mislite, da je prav vaša ideja prepričala, da ste zdaj tukaj, da imate nagrado? Mogoče to, da se 4 leta že kar trudimo, pa celotna ekipa, kateri se zelo zahvaljujem, vztraja. Ni bilo vedno enostavno, dobili smo kar nekaj prihodkov, tako da zdaj pač čas, da gremo na nov korak naprej. Start-upovci so tako znova dokazovali, da z dobro idejo in vztrajnim delom lahko uspeš tudi v morda neidealnem podjetniškem okolju, kar naj bi veljalo za Maribor, regijo in Slovenijo nasploh. A s konferencami, kot je Podim, to tezo demantirajo. Več kot 130 startupov iz 20 držav je tukaj. Vsa so zbrana v krasno oblikovanem startup katalogu, ki ga potem pošiljamo investitorjem, korporacijam in je to kot neko tako osnovno orodje za povezovanje in mreženje. Organiziranih imamo več kot 400 1 na 1 sestankov, torej korporacija, startup, investitor, startup,
kar s čimer v bistvu želimo povečati možnost ta pravega srečanja, da z tega nastane neki biznis. Število in kvaliteta poslov raste, a ne glede na to so predstavniki slovenske startup skupnosti premierju Cerarju ob tej priložnosti predali seznam ovir, s katerimi se soočajo. Sam jim je z odra sporočil, da ga bo temeljito preučil in nato v sodelovanju s pristojnimi ministrstvi skušal najti možne izboljšave. Za spodbujanje ugodnega lokalnega podjetniškega okolja pa se je zavzel tudi mariborski župan. Vsako živo gospodarstvo potrebuje startup sceno, to je kalilnica novih idej, preizkus poslovnih idej, razvoj novih poslovnih priložnosti in veseli me, da v sodelovanju med mestom in to sceno, da smo v zadnjih 2 letih dokazano ustvarili 70 novih delovnih mest. V Mariboru ima sedež okoli 20 startupov, ki so nastali s tovrstnim sodelovanjem. Boljšega sodelovanja si želijo občani Hoč, ki pravijo, da so prepozno izvedeli, kakšni so načrti za umeščanje Magne Steyr v njihov življenjski prostor. Da bi dobili čim več informacij iz prve roke, so prišli na javno predstavitev projekta. Po skoraj 4 ure dolgi in precej burni razpravi je še ostalo nekaj odprtih vprašanj, hkrati pa je postalo jasno, da lokalni prebivalci gradnji ne nasprotujejo, se pa bojijo okoljskih vplivov. Na koncu koncev rabimo industrijo. Brez industrije ni tudi ostalega. Magno jemljem za resno firmo. Verjamem, da so navajeni delati pošteno tudi z okoljem. Verjamem, da se bo naša lokalna skupnost pa predstavniki znala za sebe poskrbeti, da ne bo prepustila, da bo vsem odločila država in da bo znala tudi iz tega nekaj potegniti za naš kraj. Manjka komunikacije z ljudmi. Ljudje so tisti, ki bodo tu živeli. Meni se tudi ne zdi, recimo, da bi ta zrak bil isti, pa te ceste, ki bojo uporabljali, da bo to vse isto, kot pravijo, pa voda, pa kanalizacija. Kanalizacijo smo mogli vsi plačati, zdaj bo se pa nekaj iztekalo noter in če slučajno res se to zgodi, kot Kremžar pravi, da to udari nazaj, imamo vse bajte noter, vse kleti zalite. Z gotovostjo ni mogoče napovedati, kakšen bo vpliv novega obrata. Iz podobnih obratov v Gradcu in Novem mestu doslej ni bilo informacij o morebitnih škodljivih vplivih, a ljudem to očitno ni dovolj. Pomislekov je kar nekaj, najbolj pa smo tu mi zaradi gozda, ker vemo, da je gozd tisti, ki ga potrebujemo z večjih vidikov, z čiščenje zraka, zadrževanje vetrov in tako naprej. To je naša prioriteta. Glede Magne nimamo nič proti, da pride, vendar tudi bi radi neka zagotovila, da bo vse to tako more biti. Prišel sem zato, ker pač nasprotujem vsemu, kar ni v zakonu z naravo. Pač ljudje so mislili, da je to dobro za njih, materializem, vse te stvari, da je to dobro, ne? Ampak mi vse, kar potrebujemo, so čista voda, čisti zrak, zdrava prehrana, ki raste iz zemlje. Z poseko Rogoškega gozda meni osebno se to zdi, da posegamo v edini naravni vir, v edino naravno bogatstvo, ki se še ga splača ohranjati za Rogozo. Če bo to urbano naselje, če se bo to širilo, če bo težka industrija tukaj, se meni zdi nesmiselno, da se ta zadeva seka, ker mislim, da se nekateri še vedno zavedamo, da se od vode, od zraka, od zemlje, od gozda in od hrane živi, ne od delovnih mest, ne od denarja. Predstavnik agencije E-net okolja Jorg Hodalič je na javni predstavitvi sicer potrdil, da bo vzpostavitev tovarne zagotovo imela določene vplive, vendar da bodo vsi škodljivi vplivi na zrak, vodo in hrup pod zakonsko določenimi mejnimi vrednostmi. S tem, kot kaže, ni uspel prepričati vseh v lokalni skupnosti. Če je zrak na tem območju z delci onesnažen praktično čezmerno, že zdaj, potem vsak dodatek ni samo to, kar pravi tudi zakonodaja, da je dovoljeno do neke mere, ampak je na to še dodatek. Zadnje 3-4 tedne je bilo plasiranih dost neresnic, polresnic, četrt resnic, ki so seveda vznemirile dost ljudi. Danes so se dobili neki odgovori, podal sem svoje stališče, vsak je lahko podal svoje stališče in upam, da projekt uspe. Eden od argumentov, ki mu praktično nihče ne oporeka, pa je pridobivanje delovnih mest v regiji, kjer ljudje res potrebujejo službe.
Z predstavnikom Magne Slovenija smo govorili, dogovorjeni smo za mesečne sestanke. Če se bo tukaj dobro zagnalo in bo ta prva ekipa, ki bi naj začela delati morda že v letošnjem letu, dobro nastavila stvari, se dobro pripravila, se usposobila v Gradcu in na to potem v naslednjem letu štartala proizvodno, od tega vse je odvisno, da bodo naslednje ljudi znali usposobiti in da bomo mi z tem delom tudi zadovoljni. Predstavnik Magne Steyr, Wolfgang Zic, je na javni predstavitvi poudaril, da so Slovenijo izbrali tudi zato, ker se jim zdimo dobra delovna sila. Lokacijo, ki danes še vedno razburja zaradi kmetijskih zemljišč in gozdov, pa, da so izbrali zaradi dobrih logističnih pogojev, predvsem zaradi bližine letališča. Zdaj pa k smehu, združenim s tekom. Andrej Težak Težki je prvi stand-up maratonec. V Mariboru je pričel z dobrodelnim projektom, v katerem bo združil smeh, tek in pomoč otrokom. 10 dni, 500 km, 30 stand-up nastopov. To so številčni cilji, ki si jih je zastavil Težki. A stand-up maratonec ima mnogo globlji in širši pomen. Najprej, ker združuje praktično nezdružljivo. Tek in stand-up. Še nihče na svetu ni istočasno imel tek in potem vmes nastope. Je angleški komik Eddie Izzard pretekel 27 maratonov v 27 dneh, je še kdo drug se spravil. Je veliko ljudi tekel veliko daljše razdalje, kot jih bom jaz zdaj recimo na dan 50. Je veliko komikov, ki so boljši komiki od mene, ampak noben pa ni naredil tega vsega naenkrat skupaj. Pomen, ki je hkrati motivacija za uresničitev ciljev, pa je predvsem dobrodelnost. Ves izkupiček denarja, ki ga bodo v obliki prostovoljnih prispevkov zbirali v 30 slovenskih mestih, bo Težki doniral botrstvu. S to akcijo, kolikor bomo nabrali denarja, v bistvu postajam boter večjim otrokom, več denarja, več otrok, ker so točno določene številke. Predtem pa sem že boter enemu otroku, kar pomeni, da dajem denar v sklad. Stand-up maratonec torej športom in smehom pomaga otrokom v materialni stiski, da bi premagali revščino in se ponovno vključili v normalno družbeno življenje. Tudi zato so premiero stand-up maratonca pospremili podporniki. Manjka takšne stvari v Sloveniji. Meni je super, Težki je fantastičen človek, zdaj že vrsto let sodelujem z njim od festivala Lent, Punch Festival, splošni nastopi, stand-up komik in tako dalje. Ded ima idej dosti, to je ena malo bolj divjih, samo se dobro pripravo. To da, po mojem, bi mogli izkozi svakamo čast rezati. Težki je vedno imel veliko srce in to se tudi zdaj pozna. Seveda malo se je konstitucija spremenila, kar je dobro. Sem že razmišljal, če bi imel dovolj hrustanca, bi tudi jaz, ampak ker ga ni, enostavno bomo pač kaj drugega počeli. Pozdravljam ta projekt, podpiram ga in upam, da bo pritekel do Lenta nazaj. Stand-up maratonec se zaključuje v Ljubljani v soboto 20. maja okoli 22. Naj bo konec tako poln entuziazma, kot so bili prvi kilometri. Mariborčane bo ta vikend pričela prebujati športna pomlad. Festival športa in zabave že 13. leto zapored pripravljajo člani številnih mariborskih športnih društev in klubov, osrednji koordinatorji pa so športni objekti Maribor. Aktivnostim programa za vse generacije se lahko pridružite vse do 21. maja. Kot smo bili vajeni iz preteklih let, tudi letos športno pomlad začenjajo z revijo plesnih šol. Letos smo program nekako nadgradili z določenimi novimi panogami, drugače pa v kompletu celotnega festivala sodeluje 30 športnih kolektivov. Festival športa in zabave letos združuje več kot 100 dogodkov, pri katerih sodeluje več kot 30 klubov. Številne športne panoge od sabljanja, konjeništva, atletike, plavanja, joge, kegljanja, juda, boksa, biljarda, gimnastike, lokostrelstva, badmintona, nogometa, šaha, skupinskih vadb, japonsko mečevanje, športnega plezanja, skratka ogromno vsega tudi letos na športni pomladi. Posebnost športne pomladi 2017 pa bo prenovljeni atletski stadion Poljane. Svečana otvoritev bo v sredo 17. maja ob 10. In pa seveda ob 10. uri sama otvoritev atletskega stadiona s povabljenimi številnimi gosti. Svoj prihod je najavil predsednik države, gospod Borut Pahor. Tukaj bodo seveda tudi nekateri poslanci, pa
svetniki, skratka številni znani športniki, atleti od 10. ure pa tja do 10. ure 45 minut, ob 11. se prične tekmovanje, ki bo trajalo do 14. ure. Cilj športne pomladi je, da čim širši množici omogočijo brezplačno preizkušnjo različnih zvrsti športa. Organizatorji zato pričakujejo od 15 do 20 tisoč obiskovalcev. Ta konec tedna bo zaznamovalo veliko športnih dogodkov. V športnem parku Tabor bodo na sporedu že 8. športne igre invalidov Maribora, pričnejo ob 9. Ob 14. se v Drava centru v Limbušu pričenja Drava festival, ki ga bosta s triatlonom otvorila kralj in ambasador Drave Borut Rojs in Dejan Zavec. V Fit centru v Rušah lahko to soboto od 15. naprej spremljate tekmovanje v bodybuildingu. Že sedaj pa vas lahko spomnimo na svečano otvoritev in posodobljenega stadiona Poljane. Poglejmo si izjavi. Kot vidite v ozadju je bistveno več površin narejenih zdaj v tartanu, kar pomeni, da je ta stadion dobil eno veliko profesionalno športno tekmovalno kvaliteto. Urejena je bila kompletno vsa infrastruktura, vse odvodnjavanje na stadionu, robniki, tribune bojo prenovljene. V osnovi resno mislim, da je to zdaj ta trenutek najlepši in najbolj profesionalno narejen atletski stadion v Sloveniji. Sem zelo vesel, da nam je to uspelo. Pomembno za rekreacijo, torej stadion ne bo služil samo amaterskim in profesionalnim športnikom, ampak služi tudi prebivalcem za tek, za jogging, za razne aktivnosti, ki so povezane z gibanjem. In na drugi strani pa tudi pomembno tudi za športni turizem. Svečana otvoritev bo v sredo 17. maja ob 10. Od takrat dalje pa bo Maribor lahko gostil tekmovanja in priprave nanje. Toliko za enkrat, naj vam zaželim še prijeten konec tedna. Nasvidenje!